Lepo pozdravljene, cenjene gledalke in spoštovani gledalci. Strokovnjaki za energetiko se že desetletja ukvarjajo z vprašanjem, kako vsem uporabnikom zagotoviti dovolj električne energije. V energetsko razvitih državah pa so živa razmišljanja tudi o tem, kako električno energijo kar najbolj smotrno uporabiti. In Japonci so na tem področju vsaj za 2 koraka pred drugimi. Več o tem, kako japonsko znanje vgraditi v sistem oskrbe Idrije z električno energijo, pa nam bo povedal Tadej Rupnik iz občine Idrija, ki ga prav lepo pozdravljam v našem studiu. Dobrodošli. Dober dan, hvala za povabilo. Pred nekaj dnevi je v Idriji zaživel sistem NEDO. Povejte nam, zakaj pravzaprav gre? Sistem NEDO je kratica iz Agencije Japoncev za energetiko in potem je tudi projekt dobil ime. Gre se pa za sistem pametnega upravljanja z energijo, na kratko rečeno. Zadnja izkušnja ob žledu je bila tudi za mesto Idrija in za Idrijsko še kar trpka, ne? Ja, ne samo za Idrijo, tudi za marsikakšno drugo mesto. Gre se pa za to, da se lahko v prihodnosti tudi pričakuje razne vremenske ujme ali pa tudi preveliko porabo, ker poznamo, da se poraba v gospodinjstvih in v gospodarstvu, pa tudi na cestah, se iz leta v leto povečuje, oskrba pa ne tako hitro. Bistvo projekta ne bi bilo to, čeprav razumem, da ob kriznih situacijah sistem zagotavlja najnujnejšim funkcijam, službam, vendarle napajanje z elektriko nekaj dlje časa, ne? Ja, to je samo en del tega, kar bo ta sistem nudil. Prejšnji teden se je štartala tako imenovana faza 2, v kateri bomo imeli na voljo več opcij, se pravi več možnosti. Točno obratovanje, se pravi obratovanje kriznih ali pa problematičnih in pomembnih zgradb v Idriji, v primeru kakšnega izpada, kot je na primer žled. To je samo ena izmed opcij. Energija se bo črpala iz baterije, ki je vgrajena v tako imenovanem Lenštatu, kjer je že zdaj obratovala mala hidroelektrarna. Namen te baterije pa ni samo zagotovitev energije v primeru izpada, ali pa napak na daljnovodih, ampak tudi za izravnavanje konične porabe. Ta poraba se pojavi takrat, ko vsi potrošniki več ali manj v istem času prižgemo porabnike in seveda sistem takrat klecne, če nima dovolj napajanja oziroma če nima dovolj energetske zaloge v ozadju. Občani imamo izkušnjo na primer z baterijami v avtomobilu, glede velikosti in moči. Kako velika je ta baterija za pol mesta? Še kar velika. To je 1 megavatna ura kapacitete. Se pravi, če bi z 1 vatom žarnica svetil lahko 1 milijon ur, recimo. In to je inštalirano v elektrarni? Tako je. Sedaj ste pognali tudi že v obratovanje ta sistem. Kateri objekti v Idriji so pravzaprav sedaj napajani preko te možnosti? Tako imenovano točno obratovanje je priklopljeno na recimo pomembne objekte, kot so zdravstveni dom, dom upokojencev, policijska postaja, na take, ki se tako ali tako morajo že zaradi narave delovanja oskrbeti z generatorjem. Vendar v teh kritičnih primerih ali pa takoj po izpadu se pa lahko ta energija iz baterije s tem sistemom dovede do teh objektov in se s tem omogoči lažje in nemoteno delo. Velikokrat se napaka odpravi v parih urah in takrat bi za take napake je recimo ta baterija dovolj močna. V računalniškem jeziku bi lahko rekli morda, da je to en ogromni UPS sistem. Razlika med UPS sistemom in tem baterijskim sistemom je v času preklopa. Namreč UPS sistem v hipu, ko pride do anomalije na omrežju, odreagira in ponudi iz akumulatorja baterijo računalniku ali pa drugi opremi. Medtem ko tukaj je pa potrebna neka logika, odločitev iz centralnega nadzornega centra, da sproži tako imenovano otočno obratovanje. Se pravi, to je pa lahko tudi 5 do 15 minut. Ste morali zaradi uvedbe tega otočnega napajanja spremeniti tudi, zamenjati kable, drugo inštalacijo po mestu? Bistveno je bilo to, da smo s tem dobili prav eno novo transformatorsko postajo. Prejšnja je bila že relativno iztrošena in ni omogočala vseh namestitev, ki so potrebne za take preklope.
zdaj imamo pa novo, nameščene tam za osnovno šolo in med Modro dvorano, tam vmes. In ta transformatorska postaja pa zdaj z najsodobnejšo tehnologijo vse te storitve omogoča. To sodelovanje z Japonci je zelo zanimivo. V projektu ste se našli občina Idrija in mestna občina Ljubljana in nihče drug. Tako je, moram reči, da smo lahko zelo ponosni na to, da je Idrija bila sprejeta kot vreden partner. Mislim, da smo tudi s projekti, ki jih je občina že v prejšnjih letih izvajala, dokazali, da smo zanesljiv partner. In tukaj bi se bilo treba zahvaliti vsem, ki so kakorkoli prispevali, da je Japonska sploh prišla v Idrijo. So pa seveda še tukaj Eles, ki je kot partner Japoncev, se pravi Hitachi, sodeloval tukaj. Drugače pa, ja, kot ste rekel, v Ljubljani, v BTC-ju je ena taka baterija, res da nekaj večja, in pa v Idriji. Služi pa predvsem za demonstracijske namene. Namreč bistvo tega, zakaj so se Japonci sploh odločili to tukaj v Sloveniji narediti, je, ker imajo zelo dobro razvit ta energy management system. Oni so to pogruntali, ker so imeli že na Japonskem zaradi goste poseljenosti že prej probleme s temi koničnimi porabami. In so pred nami razvili en tak učinkovit sistem, kako se to lahko obvladuje. In so si želeli ta svoj sistem prenesti v Evropsko unijo, v Evropo. In rabijo en pilotni poligon, kjer bi oni to zmontirali in dokazali in pokazali ostalim, ki jih to zanima, kako to deluje. Tako da Ljubljana in Idrija smo zdaj v bistvu zaradi tega projekta oči so v nas oprte, bom tako rekel. Se je že kdo iz Evropske unije oglasil v Idriji, v Ljubljani, da bi pogledal, kako ta sistem deluje? Ja, so že bili obiski, že bilo zanimanje. Moram reči, da vse te demonstracije ima na vodi Eles. In vse skupaj poteka v nadzornem centru Kleče, demonstracijski center, kjer pa strokovnjaki lahko pridejo in konkretno na številkah in na monitorjih pogledajo, kako zadeva deluje. Je pa v eni novo izgrajeni sejni sobi v BTC-ju, ki je bila izgrajena prav ta namen. Omeniti velja tudi dve gospodarski družbi, ki sta sodelovali pri postavljanju vseh teh naprav, to sta podjetje Riko in podjetje Kolektor. Res je. Riko je v glavnem delal na projektih v Ljubljani, Kolektor pa je imel zadolžitev za inženiring in nadzor in postavitev baterijskega sistema v mali hidroelektrarni, se pravi zgradbi male hidroelektrarne. No, pri tem je prišlo pa do enega hudega zapleta, namreč baterijski sistem ni enostavna zadeva. Treba je stalno vzdrževati napetost, tudi je treba pri transportu paziti, kako se ravna. In pri sami montaži je potrebno znanje več inženirjev, ki jih pa v Sloveniji nismo dobili, ker Japonci so imeli ravno takrat zaradi COVID-a lockdown in njihovi inženirji so bili prisiljeni ostati na Japonskem, medtem ko baterije, ki so z ladjami prispele v Slovenijo, pa niso smele biti prepuščene nekje na nekem skladišču, na nekem odlagališču in so morali imeti stalni nadzor. In tukaj moram res pohvaliti ekipo Kolektorja, ki so z daljinskimi povezavami, z japonskimi inženirji 100% uspešno in zanesljivo vse te postopke izvedli. In tudi Japonci so rekli, da to je sploh prvi tak primer, da so dokazali, da je možna inštalacija takih zahtevnih sistemov tudi nadaljavo. Ta novi sistem omogoča tudi izvedbo projekta Pametno mesto. Kako bo Idrija še bolj pametno mesto sedaj ob izkoriščanju teh možnosti? Poleg že prej omenjene regulacije konic, ki se v glavnem odvija na distribucijskem sistemu, pa se pripravlja skozi ta projekt tudi demonstracija situacije, ki jo pričakujemo v naslednjih letih. Ta situacija namreč je, da bo lahko prišlo do pomanjkanja električne energije in takrat bo seveda v času največje porabe, kjer je pač, ko bo prišlo do krize pri dobavi, da bodo morali distributerji nekako stimulirati ali pa prepričati uporabnike, da bodo zmanjšali porabo. In to bodo seveda naredili s ceno. In strokovnjaki napovedujejo, da se bo v naslednjih nekaj letih zgodilo to, da ne bomo več imeli kot do zdaj visoka tarifa pa nizka tarifa, ampak da bo več tarifni sistem, ki se bo lahko tudi večkrat na dan spreminjal.
In uvedba enega tazga pametnega sistema, ki bo komuniciral z distributorjem in od njega pridobival informacije, kdaj je energije dovolj na razpolago v omrežju, kdaj jo pa primanjkuje, in bo na podlagi tega prilagajal porabo v svoji hiši, se pravi, ki jo tale nadzorni sistem kontrolira, bo s tem pomagal in prihraniti lastniku in pa tudi omogočiti stabilnejše in kakovostnejše omrežje. Težava elektroenergetskih sistemov, težava v navednicah, je pravzaprav ta, da elektriko se proizvaja neprekinjeno, podnevi se jo porabi bistveno več, naprimer po noči bistveno manj, in uravnavanje teh dveh porab je ključ do stabilnega poslovanja. Seveda obstajajo viški energije, se pravi elektrarne in jedrska in hidroelektrarne in vse ostale, vključno z vetrnimi, lahko obratujejo 24 ur na dan. In zmogljivost teh elektrarn je manjša, če je poraba manjša. Moramo mi vedeti, da vsakič, ko nekdo v enem stanovanju prižge 100-vatno žarnico, mora na drugem koncu žice biti neka proizvodna naprava, ki v tistem trenutku, ko mi prižgemo, proizvede teh 100 vatov moči. To so do zdaj reševali tako, da so uvedli hranilnike energije. Recimo en tak tipični hranilnik je pretočna elektrarna Avče, kjer v trenutku, ko je višek energije, s črpalkami črpajo vodo na visoko ležeče bazene, potem pa, ko elektrike malo primanjkuje ali pa ko jo spet potrebujejo, jo spustijo nazaj skozi turbine in s tem generirajo elektriko. Druga rešitev, ki je zdaj čedalje bolj v Evropi, ki se tudi intenzivno razvija, so recimo hranilniki v obliki vodika. Se pravi, iz viška elektrike naredijo plin vodik in ga shranijo, potem pa iz tega vodika spet proizvedejo z generatorji elektriko. Ta sistem ima še veliko slabosti. Baterije so pa tudi za hišne uporabnike čedalje bolj dodelane in tudi cenovno čedalje bolj sprejemljive. Kako pa je s projektom, da bi nekatera zasebna stanovanja, hiše bila energetsko upravljana iz enega središča? Iz enega središča, to je v bistvu cilj. To središče seveda bi imel nadzorni sistem, ki bi bil pod vodstvom glavnega distributorja. On bi v vsakem trenutku pozna, kakšni so njegovi viri, koliko so močni, in pa tudi pozna, kakšna je poraba. Upravljanje je seveda tisto, kar omogoči pametni energetski menedžment, pametni energetski sistem. Na mikronivoju je skozi projekt NEDO na tak način dobilo možnost 30 gospodinstv, da so brezplačno ugradili tak sistem pametnega upravljanja. Ta sistem zaenkrat omogoča to, da vsak prek brskalnika ali po mobilne aplikacije v vsakem trenutku pogleda, kakšna je skupna poraba v njegovem gospodinjstvu, in lahko tudi določene porabnike, tipični porabniki bi bili recimo toplotna črpalka ali pa električno ogrevano, električno talno gretje in podobne, lahko da na razpolago distributorju, da jih v kritičnih momentih, ko primanjkuje energije v omrežju, da jih preko daljinskih ukazov izklopi. Zaenkrat je ta sistem spet kot cel NEDO sistem demonstracijski, ampak, kakor imam jaz informacije, kar lepo laufa. 30 poslopij v Idriji je tako že opremljenih. To so 30 gospodinjstev. Je pa še tukaj 15 javnih zgradb, ki je pa spet vključeno v sistem, namreč od teh 15 zgradb je na vseh daljinsko odčitavanje porabe, na 4 je pa tako imenovana demand response, oziroma na zahtevo distributorja se lahko v določenih pogojih nadaljavo izklopi porabnike v teh zgradbah. Seveda, to se zgodi v primeru, ko tak ukaz bi dal distributor, ko bi primanjkovalo energije v omrežju in bi enostavno toliko kilovatov v vsaki zgradbi lahko izklopil. Če bi se ta sistem, ali pa če se bo ta sistem izkazal kot uporaben, bo moje predvidevanje šlo v to smer, da bomo več ali manj v naslednjih letih vse zgradbe in vse gospodinjstva nekako morali biti opremljeni s takim sistemom, če bomo hoteli malo, dajmo reči, prihraniti.
da ne bomo nekontrolirano trošili te energije. Podatki se verjetno zbirajo, boste čez leto in dan to vse dali najbrž v neko tabelo, predstavili javnosti rezultate? Podatki se zbirajo, ampak ne nekje v Idrijskem centru, ampak v nadzornem centru Kleče. Zaradi tega, ker gre zaradi varovanja zasebnosti, sploh pri teh individualnih gospodinjstvih, se vsi podatki anonimizirajo. Se pravi, da upravitelj oziroma tisti tehnik, administrator tega sistema ne ve, v kateri hiši je zdaj določena poraba, ampak generalno gleda, kako se zadeve gibljajo, kako se spreminjajo in na podlagi tega se potem odloča za nadaljnje ukrepe. V prihodnje se bomo najbrž soočili tudi s problemom pomanjkanja energije v primeru, če bi na primer vsi hkrati kupili električni avtomobil. Če bi zdaj vsi hkrati električni avtomobil kupili, bi sistem počepnil. To je ocena in pa trditev strokovnjakov. To ni zdaj gostilniško nakladanje. Vendar se razvijajo tudi že sistemi, ki nekako predvidevajo, da bo v bodočnosti glavnina avtomobilov poganjala elektrika. Ti sistemi so različni, ampak princip je tak, da bi razbremenili ravno te konice, ki bi sesule omrežje. En primer bom povedal. Recimo, če nekdo pripelje zvečer prazen avtomobil, ima lahko dve možnosti. In tudi že obstajajo take polnilne postaje. Ta prva možnost je, da reče, želim imeti avtomobil napolnjen kar se da hitro. Se pravi, kakor tista njegova naprava in omrežje zdrži, toliko hitro bo energija tekla v akumulator od avtomobila. Lahko pa reče, želim zjutraj, ko bom šel na šiht ob 7 zjutraj, imeti 30% napolnjenost baterij in mi ni važno, kdaj bo ta energija pritekla v akumulator. Takrat tak sistem bo omogočil seveda distributorju, da bo te polnilne postaje vklopil takrat, kadar ima ponoči dovolj energije. In takrat bo najcenejša. Takrat bo najcenejša. Strokovnjaki za avtomobilizem pravijo, da večina avtomobilov je v mirovanju, je parkirana 95% časa. In če se omogoči neke take mini prenosne polnilnice, ki komunicirajo z distributorjem, potem še dolgo ne bo prišlo do take krize, da bi sistem počepnil. Japonci govorijo tudi o možnosti, da bi stoječe avtomobile, ki so priklopljeni na sistem, uporabili kot vir energije. Res je. In tudi se že v Nemčiji že tudi razvijajo sistem, se pravi, ugotavljajo prednosti in pomanjkljivosti, ki bi omogočil recimo, da bi uslužbenec, ki bo prišel z električnim avtomobilom v službo, ga priklopil na polnilno postajo in bo dovolil tudi, da bo distributor iz njegovega akumulatorja v primeru krize počrpal nekaj energije. Tak sistem bi potem razbremenil daljnovodno mrežo in seveda tudi proizvodne kapacitete. Koliko je Idrija investirala v to zgodbo, da se je sistem v Idriji postavil? Govorite o sistemu NEDO? Da. Idrija je tukaj imela polno benefitov, stroškov s projektom ni imela nič. Vse je pokrila agencija NEDO, ELES in vse je prišlo skratka iz projekta. Imamo pa vrsto pozitivnih stvari od baterijskega sistema, ki omogoča bolj konstantno, bolj zanesljivo dobavo. Imamo hišne energy management sisteme, se pravi, imamo tudi možnost videti, ali zadeva deluje, ali se splača, se ne splača, kako funkcionira. Skratka, kot učni poligon in seveda za naslednje projekte, ki si jih želim, da bi jih še bilo, se je spet Idrija tukaj izkazala kot trden in zanesljiv partner in upam, da bo še katera zgodba na tako temo napisana v Idriji. Drži podatek, da so Japonci v to zgodbo v Idriji in v Ljubljani investirali 37 milijonov? Ja, podatek je 35 milijonov, zdaj koliko je dejansko bilo tega, nekako nismo niti raziskovali, nismo niti odkrivali, ampak objavili so, da v projekt NEDO, se pravi to, da bi Japonci prišli v Evropo, so celih 35 milijonov bili voljni investirati. Sva govorila torej o prihodnosti ali o dogajanju, ki se dogaja sedaj, pa za nekatere območja je to šele prihodnost zelo oddaljena? Vse, kar se zdaj pogovarjava, se
je sigurno stvar prihodnosti, ampak za Idrijo je delček te prihodnosti že namontiran, je že inštaliran oziroma se že dogaja tle pri nas. Tadej Rupnik, hvala za obisk v našem studiu in hvala za ta pogovor. Želim vam, da bi se vam te optimistične napovedi za razvoj tehnologij tudi uresničile. Najlepša hvala, hvala za povabilo. Jaz si pa tudi želim, da bi se še ob kakšnih takih prilikah, se pravi uspešno zaključenih projektih, še velikokrat srečali v tem studiu. Vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, pa hvala za pozornost in srečno!